moram reči, da sem se še razvele, da sem se to lepo zavedal v bistvu, da kaj sem se spustil. Počaščen sem, vesel, da sem dobil to priliko spet, da zavedam se, da so pričakovanja velika. Mislim, da je reprezentanca v Sloveniji polno 5 let do tega, 9, ko sem jaz bil, naredila en velik korak naprej. Vseh smislih, kot organizacijska zveza in konc koncev Evropsko prvenstvo in Božo, ki je začel nek projekt in mi je čas, da ga bom lahko tudi nadaljeval. Veseli me, da večinoma, če rečemo vsi kandidati igrajo v močnih klubih, v izredno dobrih, delajo z izredno dobrimi trenerji, tako da lahko v bistvu pričakujemo tudi njihov napredek skozi sezono. Vsi se spomnimo Poljske 2-9 in cikla na Poljskem in pa vseh njegovih uspehov potem v Olimpiji in ostalih klubih. Zato je bil Jure Zdovc pač prva izbira. Po eni strani, kot sem prej rekel, po danes igralcev na spisku, na spise, ki je zadost, po drugi strani pa je Slovenija mama, je vsak igralc dobrodošel.